Super, da imamo znova fajn goste, 4 mušketirji so tukaj se pripravili na en taki zanimiv podjetniški večer. Kot ste verjetno opazili, smo že v polnem zagonu te zanimive podjetniške jeseni, ki jo sestavljajo ti nahajpani torki, ki se začnejo delavnicami na tovarni Podjemo in potem končajo tukaj v Mislih. Do konca smo napolnili prijave na InsurTech Hackathon, ki bo od 17. do 19. novembra. V petek nas čaka pred Martinovo podjetniško druženje v Vinagovi kleti, tako da, če še niste prijavljeni do jutri, bodo še možne prijave, tako da vsi, ki se spogledujete s podjetništvom, ste podjetniki, ste startuper, želite sodelovati s startupi ali z uveljavljenimi mariborskimi podjetji, dajte se prijaviti na startupmaribor.si. In odprte so tudi prijave za banking hackathon, skratka ne samo, da bomo spreminjali zavarovalniško panogo, spreminjali in disruptirali bomo tudi finančno panogo, in sicer 1. in 2. decembra na InsurTech Hackathonu. Prijave so do 22. Tako da, če se čutite sposobne, ali ste hacker, hustler, hipster, bizniser, karkoli pač ste in se čutite sposobni spremeniti nekaj, kar neke obstoječe vzorce rešitve, jih narediti boljše, lepše za uporabnike, ste vabljeni, da se do 22. novembra prijavite. Tega seveda pestrega dogajanja ne bi bilo toliko, če ne bi nam ob strani stali naši partnerji in seveda kot najbolj zvestni partner, ki si prizadeva, da je skupnost v mestu živahna tudi Mestna občina Maribor, tako da en aplavz za začetek našim podpornikom. Evo, da ne bom se preveč razživel tukaj spredaj in vzel preveč pozornosti, danes večer je namenjen znova blagovnim znamkam. Imamo super goste, super moderator, tako da jaz kar predlagam besedo Simonu in njegovim gostem. Simon, izvoli. Pozdravljeni še v mojem imenu. Za začetek bom kar povabil goste, da se na kratko predstavijo. Mislim, da vas dosti že poznam, ampak tako. Vseeno. Jaz sem Jan Carur in prihajam iz podjetja Reformabit. Eden od produktov tega podjetja je zelo klasičen in je v papirnati obliki pa digitalni in se mu reče City Magazine. Druga veja podjetja se bo ukvarjal v bistvu zdaj približno 1 leto z vplivnostnim marketingom oziroma influencer marketingom, kjer smo uspeli v bistvu združiti nekatere slovenske influencerje in v bistvu delamo kar uspešne prve korake. Tako da to je to, približno 150 jih je, drugače se ne 4, ko smo skozi na temu influencer marketingu aktivni. Zdaj v zadnjem času pa je tako, jaz sem ponavadi vedno v življenju hotel vedeti, kako stvari mehanično delujejo, zato sem tudi začel v bistvu mičkam vlogati in pač ugotavljam, da lahko pravzaprav vsak, če ima neko mehanično znanje, pač tudi mogoče rab neke karizme, neke X-faktorje v vsakem primeru, ampak ni tako grozno pomembno, kakor sem mislil, da je primarno. Z nekim medijskim znanjem se da ustvarjati influencerje in se da tudi govoriti zelo dobre zgodbe. To je zdaj ta osnova. Zdravo, jaz sem Aljoša Vagula, jaz sem imel že prej predavanje, tako da sem že malo zmatran. Mogoče bom zadremal na kavču, tako da mi ne zamerite. Sicer sem partner in izvršni kreativni direktor na agenciji Pristop. Ustvarjam oglase najraje, soustvarjam blagovne znamke, zelo rad, malo manj se rad ukvarjam z ostalimi stvarmi, hackati ne znam. Mislim, moj najboljši hack je, da znam ločiti rumenjak od beljaka. To zdaj moja 4-letna hčerka rada fura, da sam rumenjak je. Sicer pa sem vesel, da bomo danes, mislim, da kakovostno debatirali o sceni, ki jo tudi tako bolj s perifernim vidom opazujem zaradi intenzitete svojega dela in se že veselim, da se bom naučil veliko novih stvari. Pozdravljeni, sem Uroš iz podjetja Kokica.
Zdaj verjetno mene ne poznate, tako kot ostala dva sogovornika, poznate pa verjetno že naš izdelek Pokico. To so naše kokice, ki so počene na vročem zraku, brez olja in se v bistvu trenutno nahaja v projektu Štartaj Slovenija, pa verjetno z tega vidika nas bolj poznate. Ok, zdaj mogoče za začetek. Jan, v bistvu, kaj so bile sestavine neke tvoje uspešne startup zgodbe? Pa sej ne vem, koliko je kaj uspešna, kjer je bila. Moja zgodba je ful dolga. Jaz se ukvarjam v bistvu z internetom že ne 14-15 let. Začel sem, da sem eno manjšo oglaševalsko agencijo polnega servisa s svojim stricom, kjer so delali vse od videa do katalogov za Unijo, za različne... Ja, ta strica za zadje, ja. Stric je še vedno moj sodelavec, že v pokoju, pa postavlja City Magazine. Tako da, to je bila začetek, pa sem se vrgel malo v družbeno omrežje, sem imel genspot.com, to je bil včasih medij, na katerega so Slovenci uspeli na dnevni ravni na 150 videov naložiti, večinoma neprimernih videoposnetkov, tako da je rabil veliko urednikovanja. Pa sem se po enem obdobju, je Facebook pravzaprav zares požaril MySpace, pa je požaril še marsikateri drug medij, no, in med drugim se je zgodil tudi zaton tega družbenega slovenskega omrežja. In sem se rekel, da če jaz nekaj v medijih vem, zdaj se pa dajmo v medije vršiti, in sem v bistvu soustvarjal neke medije, moški, ženska, .si, pač neki periferni mediji, ki so potem pa ratali relativno veliki, oziroma na tem trgu so takrat predstavljali največje, torej večje od Kozmopolitana in podobnih, po dosegu. In tam sem se malo naučil urednikovati. Vmes sem pa opazil, da je z mediji ful veliko narobe, pa da mediji vedno bolj šepajo države, in sem rekel, jaz pravim zdaj en startup, da vidim, kaj se čisto zares dogaja in kako na medijsko pokrajino družbena omrežja vplivajo, in sem naredil pač en viral news chart, to je v bistvu spremlja trenutno 25, to je pač moj tak nek startup, no bom rekel, ker tudi že 4., 5. leto, precej neuspešno, ampak rečemo, da je zanimiv tako tudi za pogledati še vedno. 25,000 medijev zbira, spremlja, torej vzame vsako njihovo svojo novico, jo posrka v bazo in potem skozi sprašuje Facebook, Twitter, LinkedIn in podobne družbene omrežja, kako se govori oziroma koliko intenzivno se govori o teh novicah, in na podlagi tega izbrska novico, ki je v danem trenutku v določeni kategoriji ali pa na določenem keywordu najbolj popularna. Na ta način lahko blagovne znamke v bistvu vidijo, kateri novinar največ piše o njihovi blagovni znamki oziroma je najbolj uspešen na družbenih omrežjih. Vidijo lahko tudi, kdo piše za konkurenco, kateri mediji največ pišejo o Samsungu, če si Apple oziroma Kontra. To je en tak zelo zanimiv projekt, ampak mi je ta projekt v bistvu ali 4-5 let tazga inkognita hobi dela v popoldanskih urah na tem projektu me do en drug pogled. Da se medijska pokrajina ful spreminja in da mediji v bistvu na nek način ful zamirajo in da zamira long tail. Da je poslovni model, kak je postavil Facebook pa Google v medijskem svetu tak, da podpira res samo največje medijske enote oziroma medijske korporacije in te uspejo v tem poslovnem modelu preživeti. Nek long tail pa vedno bolj zamira. Tipičen primer je to, da je količina objavljenih novic med 2011 pa danes je približno skoraj 60% razlika, koliko slovenski mediji na digitalnih platformah objavljajo. Pojavljajo približno 60% manj vsebin. Vsebine so se zmanjšale, to pa tudi tako, vse logično, 24 ur kot tak je imel včasih v uredništvu zadovoljne.si, ki je od podportalov 4 do 5 ljudi, danes ni več nobenega. Ena večja medijska skupina, ki ima največ tiskanih medijev, je imela včasih na vsaki ediciji 10 ljudi, danes so uredniki SP-ji. In tako da načeloma gre tja. Večino člankov najbolj branih ženskih revij na digitalnih platformah je recikliranih, kar pomeni, da so že bili objavljeni leta 2014 in so ponovno osveženo objavljeni. Tako da to je realnost, ki se je v medijih zgodila, če danes stopite v eno veliko črno stavbo na začetku Dunajske ceste, boste najbrž presenečeni, zakaj imajo 150 stolov, pa samo 3 zaposlene. To je realnost. V Sloveniji ni več zdravega medijskega jedra, ni več storytellerjev, ki so jim vsi v 60-ih verjeli, ni več urednikov, ki jih vsi poznajo, kdo je pa je urednik čisto zares
dela danes, ali pa kakega drugega relevantnega medija. Teh obrazov več ni in tudi zato sem se pol na koncu začel v bistvu ukvarjati z influencerji, ki so neki novodobni pripovedovalci zgodb o sebi, mimogrede pa seveda tudi v produktih, ki vstopajo v njihovo življenje. Po sili potreb preživeti, ali kako bi človek temu rekel. To je pač v bistvu osnovna moja zgodba. Zdaj pa tvoja osnovna zgodba. Daj mi da vprašanje. Ja, čakaj, zdaj že pozabil. Ja. Kaj pa je vzrok v bistvu zdaj za ta medijski zaton? Razloga sta dva. Zgodilo se je leto 2007, prišla je neka novo digitalno obdobje. Vsi nekaj skozi poročamo, šumov je več, koncentracije manj, attentiona praktično ni. Za en lep primer, jaz za nalašč že 4 leta ne spreminjam page-a, ker sem ga takrat naredil tako, kot mora biti 2017 narejen. Malo se hecam, ampak City Magazine 4 leta ni doživel bistvenega user interface spremembe. Spremenili smo samo fonte. Ampak attention takrat, torej 2014 smo štartali, 2013, je bil približno 3 minute pa pol. So ljudje gor zdržali na page-u. Danes z isto vsebino, z istim urednikom, s približno podobnimi članki, ker jih zelo dobro poznam, nisem se toliko več naučil, ampak zgubil sem približno polovico njihovega časa. In nisem edini, tudi drugi mediji slovenski poročajo, da jim pač koliko uspejo človeka zadržati na mediju, ne? Torej ta pozornost, pripravljenost, ne? Ali smo se ljudje hitreje naučili brati, ne? To je zdaj ena opcija, ne? V tem času, ali pa enostavno nismo več pripravljeni to poslušati, ne? In smo bolj instantni, smo hitrejši oziroma hočemo hitreje konzumirati te informacije. Tako da to opažam, meni ta krivulja pada tudi na drugih straneh, to ni edina stran, smo še 4-5 recimo projektov pogled statističen. Tako da to so te neke težave pa izzivi. Potem se je pa zgodila seveda tista velika famozna gospodarska kriza, ne, ki je pač prisilila v neko racionalizacijo oglaševalskih budžetov, ki se po krizi niso pojavili ali pa saj niso prelili v medije. Ne. Torej mi v medijih ne čutimo, da je drugače, še vedno prodajamo glasen prostor po relativno istih cenah kot med najhujšo krizo, pri tem, da ti isti oglaševalci, recimo v industriji avtomobilizma, prodajo največ avtomobilov v zgodovini. Ne. In to je kruta realnost. Ne. Recimo, karikirano povedano, City Magazine je imel leta 2007-2008 milijon 200 tisoč prihodkov, danes jih ima pač 370-380 tisoč. To je, ne? In zato tudi mi, ne, smo vsi skupaj malo razočarani, ker je v bobnu nekih poročil. Vselej ista napoved. Glejte poročila, glejte dnevno informativni program, slišali boste, da je boben vsako leto repliciran na 1. maja ali pa na nek državen praznik. Poslušamo iste novice. Smo kot hrčki v nekem stroju in to je ta kvaliteta medijev, ki se s to racionalizacijo pozna, ker pač, ko je nek državen praznik, se ponavadi začne ali pa počne že z istim nagovorom. Jaz sem to zdaj opazil nekajkrat, ko so bili ti bizaren Halloween in tako naprej, da se mi je zdelo, da sem doživel déjà vu o poslušanju poročil. Tako da to je zdaj kvaliteta, ki jo imamo, no. Torej, tisti, ki boben piše, je sicer zelo dober, ampak očitno utrujen. Finančno izčrpan bom temu rekel tako. Ne, to je pač tako hecam, pa zares. Lahko nekdo verjame. Torej, potrebujemo boljše pripovedovalce zgodb. Zdaj pa Aljoša, kot nek zaprisežen pripovedovalec zgodb, en kreator tudi. Kaj je neka zgodba brenda, ki si jo zapomnil v bistvu iz otroštva? No? Ja, v bistvu fajn stvari si odprl. Take boleče. Vsi smo zateženi. Ne, se strinjam, dobro, da si v bistvu to načel. Ti si me zdaj popeljal v otroštvo, ker je bilo precej drugače, nadebudnost. V bistvu to hermetično okolje se je počasi začelo razbijati, ne vem, ko smo se peljali v Avstrijo, je carinik tam nam v katrcu zabrusil fotru, ne, možeš da voziš jedno banano, a ne baš veliko, ne, in pol, ko si prišel čez, ne, in se je odprl ta svetlikajoč se svet blagovnih znamk pa nakupovalnih polic, ki so vsebovale tudi barve, ne samo
driska rjavo, pa podobno, čemu smo bili mi izpostavljeni, ne. Se me je to na nek način v bistvu dotaknilo, ne. Potem je prišla satelitska, kabelska, MTV, ne, ves ta grunge, zakaj pa smo zateženi, ne. Ti ne veš, kaj je grunge, ne si ki res. In v bistvu, ne vem, pol sem videl v izložbi Slovenija športa, kdo ve, se spomnim do Slovenija športa, no, to je res hardcore bilo, ne. In sem šel z glasbene šole in noter je bil par Nike Jordank, meni se je zmešalo, to je bil najlepši prizor v Socialistični federativni republiki Jugoslaviji. In nisem mogel verjeti in sem fotor pol težil, v bistvu, da bom, ponavadi sem bil odličen, pol sto mi starši težili, da če bom imel vzorno vedenje, pol dobim kaj, ne. Tako sem se res potrudil uno leto za vzorno vedenje, da dobim une Jordanke. V bistvu smo živeli v nekem svetu, ki ga danes pogrešam, ne. Danes, ko se ozreš kamorkoli in si zbombardiran na polno in v bistvu vso to smetenje, pa s tem mislim predvsem siceršnji prostor, s plakati, z kakovostjo pripovedovanja ali pa nepripovedovanja zgodb na plakatih, smo v bistvu osiromašeni nečesa, ne. Kako je danes čudovito se peljati na Kras, ker te nič ne moti, ker ti nič ne skače v faco in to z nekim slabim nagovorom, ne. In tu se strinjam z Janom, da kakovost pripovedovanja zgodb nekako je usahnila, presahnila. Ta kriza je res prizadejala neko nepopravljivo škodo, da so bili mediji prisiljeni spustiti cene na nek nivo, ki jim pol več ni bil priznan kot nek začasni zasilni ukrep, ne? Ampak pač rečejo, glej, stari, tu imam cenik iz 2.8, ne me jebat, pa še pozornost se ti je prepolovila na pol, ne? In s tem v bistvu ustvarjamo neko spiralo nekakovosti, ki pač jo lahko gledamo z pozitivnega stališča, kar dajmo zagotovo tako pogledati, ne? Da je pač ena faza v razvoju dogodkov, kako se kot civilizacija obnašamo, ne? Dali smo skozi cikle izumrtja raznih medijev, ampak še vedno je pa pripovedovanje zgodbe bilo tisto, ki je nekako preživelo in gnalo stvari naprej. Zato je danes mogoče tak zastrašujoč pogled na v bistvu ta ekosistem, kjer ti pač popne ven influencer, ne, fuck it, influencer, ne, okej, kaj mi boš pa zdaj povedal za to kapo ti, ne, o tem, ne. In to je zdaj cinični pogled na to, ampak zdi se mi, da so tudi oni pahnjeni v neko pozicijo, kjer bi lahko z siceršnjim okostenelim medijskim sistemom veliko bolje sodelovali, ne, pa so pač prisiljeni v samo objavljanje svojih razmišljanj o novem hollywoodskem filmu, ne, in pol je v bistvu to nek tak začaran krog, kjer se pač seveda spuščamo v to igro, kdo bo imel več ogledov in kdo bo zaradi tega več zaslužil. Predvsem pa smo vseeno pač žrtev nekih, rečemo temu kar totalitarnih režimov blagovnih znamk, kot so Google, Facebook, Apple in ostali, ne. Ker tradicionalni mediji imajo to težavo v tem smislu, da še vedno premorejo kakovostne urednike in, ne vem, velike blagovne znamke ali pa velika podjetja so navajena imeti kontrolo nad svojim outputom, ne, se pravi, sodelujejo z agencijo, ki jim po njihovem naročilu pripravi neko oglasno zgodbo, to dajo na televizijo in odrola se določenemu številu ljudi in pretežno zajame ciljno skupino, ne. Zdaj, kaj se je začelo dogajati v smislu tudi skrajnega populizma ali pa predsedniških volitev v Ameriki, kjer se je ta fenomen fake newsa in nekih sajtov, ki so popnili naenkrat ven in imeli ogromno eyeballsov, se pravi nešteto ogledov zaradi te vse splošne paranoje pa zavajanja ali pa recimo temu bolj vznemirljivosti novodobne v politiki, ne, je, da so v bistvu pač Google pa Facebook prodajali oglase na straneh z ne samo nekakovostno vsebino, ampak z vsebino, ki je pač bila polna sovražnega govora, ki je bila polna pizdarij takšnih in drugačnih. In to pa mogoče ni lih nekaj, kar bi se smelo tako dogajati na prostem trgu. Zdaj sem hotel povedati eno zanimivo anekdoto z otroštva, ko sem v 2. razredu vse svoje sošolke peljal domov pogledati prikaz spolnega akta v družinskem zdravniku.
zdaj malo, da vam pozornost skrenem, ker ste vsi naenkrat pogledali, ka? Ampak to je bilo dejansko res, ne. In v bistvu, ne, kako smo bili takrat izpostavljeni enim stvarem. Mogli smo imeti družinskega zdravnika in tam noter je bil prikaz početja in potem dejansko, ne, in potem sem peljal sošolke, da smo si to ogledali, foter me je zalotil, ne, in me okregal, ampak bil hkrati tudi malo ponosen, ne, in tem pokasneje, ko smo pa, ne vem, ko ste najbrž kako fotrovo videokaseto našli, ne, pa ste jo pogledali, ste pa mogli točno nazaj zavrteti tam, kjer ste ustavili, ne, sicer vas je dobil, ne. In v bistvu govorim, it has a point, trust me, ne. Govorim o tem, kako se v bistvu naše obnašanje spreminja in prej sem že na predavanju govoril, oprosti, če sem ti ful časa pokoril. Okay, sem govoril o tem, da vse tehnologije, ki so preživele ali pa ki diktirajo tempo človeštva, so tiste, ki spreminjajo naše obnašanje, ne. In to se zdaj dogaja s tako eksponentno rastjo, da v tem trenutku ne vemo točno, na kateri točki se nahajamo, ne. Pač danes je zastrašujoče, da lahko nekdo, ki hodi v drug razred, pride prek telefona do take eksplicitne vsebine, ne do ilustracije spolnega akta, ampak do resno srhljivih stvari, ne. In v bistvu moramo počasi kot civilizacija znati razumeti, da vklapljamo neke varnostne ventile ob pravih točkah, ne. Zame je odkritje interneta podobno odkritju iznajdbi ognja, ne. In mislim, da se bo moralo veliko ljudi opeči, preden se bomo znali naučili s tem ravnati. In zdaj smo v bistvu na neki tej točki, če hitro zdaj zaključim, da tudi v bistvu to, kar se je zgodilo medijskemu ekosistemu, je pač neka zasilna faza in da se bo to začelo regulirati na bolj kakovosten način, da se bodo odnosi bolj kvalitetno vzpostavili tudi v tradicionalnem oglaševalskem trikotniku in da lahko se nadejamo temu optimizmu ali pa nekemu boljšemu obdobju. Čeprav ta rebellion spirit, kot si ga ti v bistvu ne, tudi v svoji karieri zasnoval, je zelo koristen in dostikrat naleti tudi na težave. Sicer sem obljubil, da sem zmatran po predavanju, ampak očitno nisem zdaj. Fascinantno mi je še to, v bistvu, kar si prej tudi na predavanju rekel, ne, v bistvu, kak je neki cikl tipičnega potrošnika zvečer, da gre da gleda novice, pade, je nahajpan, mora nekaj narediti, pride v službo zjutraj, ugotovi, da ne more nič narediti in potem pač zvečer vidi spet tiste oglase, gre v trgovino. Nisem tako rekel. Hecam se. Ne, dobro, to je pač, ne, predstavil sem to klasično tezo, kako kapitalizem danes deluje, ne. Ti si že lepo povedal. V bistvu ti govoriš o tej reciklaži novic. Dejansko pripovedovanje zgodb poteka po zelo starih arhetipih, po idiomih, ki so že stoletja, tisočletja znani, pa jih pač samo v neko novo formo preobračamo, ne. V bistvu gre za to, da ljudje hočejo novosti, ampak v znani obliki. In to je klasična receptura za hite, ne. Tudi muzika, Hollywood, etc. Kvazi nove stvari, ampak za to varnost znanega, poznanega, familiarnega. Informativne oddaje so pa v bistvu sprožilci adrenalina in so narejene za to, da vas dejansko vznemirijo. Zato je toliko slabih novic. Zato so vojne, zato so prometne nesreče, zato so pizdarije po dolgem in počez. Zato, ker vam telo ob soočanju s tem izloči toliko adrenalina, da se vi počutite žive in ta občutek živosti vam je fajn, vam je blizu, ne? In potem ste revoltirani, preden greste spat, ne morete zaspati in odločeni, da boste jutri spremenili sistem in pridete v službo in zdaj bom jaz to spremenil. In pol ugotovite, fuck, ne da se nič spremeniti, ne, in zakaj bi se jaz tem matral. In s tem, ne, nastane praznina, ki jo pač zapolnite tako, da greste v trgovino kupiti stvari, ki jih ne rabite. In to je ta kritični pogled na trenutno strukturo kapitalizma, ki nas v bistvu vodi v ta nek cikel oziroma na to hrčkovo kolo. To zdaj ni bil optimističen pogled, tega pa mogoče po oglasih se lotimo. Samo eno opažanje, ti si tako rekel, pač te novice, malo adrenalinska reč pa te fore, ne. Malo odvisnost od te slabe energije, ki te poživi pa tako naprej. Ampak jaz pa zdaj opažam, odkar je televizija na dement, sem eni taki zelo mehni skupnosti 15 stanovalcev oziroma 15 stanovanj, kjer se vedno družimo v popoldne, ker imamo vsi to mularijo, ki mora okoli skakati.
In opažam, da ob 7 zvečer noben ne pomisli, da bi šel poročila gledati. Ne. Tukaj se je spremenil, mislim, koliko se tukaj družba, ko neka taka navada, ki je bila desetletja ali pa bom rekel skoraj pol stoletja, v bistvu usidrana v ljudi praktično iz danes na jutro umre. Ne. Ob 7, ko so se otroci igrali, nobeni pomisli, zdaj bo poročila, moram iti gor gledati. Ne. Tako da, res družba se mi zdi, da se 10 zadnjih let, pa zdaj to, kar se dogaja v zadnjih 3-4 letih, se mi zdi, da bo, da tako, kot ste rekel, se pravzaprav ne vemo točno, kje smo pa kam gremo. Uroš, vi ste pa v bistvu dokaj pred kratkim lancirali svoj produkt, ne? Kakšna je vaša zgodba v bistvu? Ja, zdaj v bistvu mi smo produkt lansirali v septembru. Malo predtem smo tudi začeli za samo proizvodnjo, ideja je bila dalj časa, ampak bi rekel, da brez tega projekta, v katerem smo, sploh do vsega tega ne bi prišlo, ker je pač to ena taka izredna priložnost, da sploh lahko zgodbo predstaviš, da lahko širši javnosti poveš, kaj delaš, kako delaš, in ravno ta storytelling pride tukaj do izraza, ne? Ker v bistvu same ljudi sicer zanima produkt, ampak vedno več nas zanima, kdo ga dela, ne? Kaj čuti ob temu, kako ob nakupu ti temu pomagaš, je to kaj koristnega, slovensko je zdravo in pač z tega vidika potem mi sedaj lažje v bistvu prihajamo na trg. Imamo eno veliko prednost, katere se zavedamo, smo tudi hvaležni za njo in potem bomo tudi poskušali na vsak način ohraniti, da bo naš produkt vedno kvaliteten, da bo vedno na zalogi, pa da bomo pač še razvijali naprej. Kaj pa z vidika v bistvu, v današnjem času je ful pomembno, da neki kupci postanejo tudi kot neki dansko pač ambasadori tega produkta, ne? Na kak način se boste pa pač tega lotili? Zdaj na to, da smo tukaj na tržišču dobra 2 meseca, smo si mi pač sami naredili eno tako osnovno strategijo, ki mogoče bi jo tudi priporočal ostalim, če razmišljate o kakšnem svojem novem produktu in je tak, bi rekel, splošen produkt. Mi smo v bistvu s produktom začeli pač sami od sebe, ne, ga dati ravno tem influencerom. Se pravi, ne tem, ko imajo ogromno sledilcev, ne tem, ko imajo malo sledilcev, ampak nekje rečemo tista sredina. Ker ta sredina vedno stremi k temu, da bi bil takšen, kot je on ta velik, hkrati pa spodbuja te, ki so spodaj. Ne? Za kopice veliko naredijo. Ne? Tako. Ne? In v bistvu se je to kar obrestovalo, predvsem naprimer na Instagramu se zelo pogosto objavljamo, ker pač na Instagramu najlažje spremljaš, ko te označijo na storijih in nam v bistvu to kar, bi rekel, prinese eno širino, ta način. Po drugi strani se trudimo z Facebookom. Facebook pač nam zdaj v začetku, ko pač smo začeli, služi pri tem, da v bistvu osvešamo svoje bližnje. Ker najprej na začetku ti je najlažje doseči svoj prijateljski krog, vse te, ki te poznajo, ki živejo, kakšna oseba si, in potem z njihovimi interakcijami potem ti prideš do nekega riča, se pravi, da se lahko širiš. In zdaj smo pač v tej prvi fazi. V bistvu nam je tako vse fajn, kaj delamo, zaradi tega, ker prvič vsi delamo nekaj svojega, delaj za sebe, si srcem pri stvari, nič ti ni težko biti od 6 do 2 zjutraj vsak dan, 45 dni v delavnici in ne, se pač na en drugačen način lotiš vsega, kot da si nekje zaposlen. Super. Kaj pa vidva menite, v bistvu, kako lahko nek startup svoje poslušalce spremeni v pripovedovalce? Zdaj, mislim, tako bom povedal, ne, pač rata influencer, ne, po domač povedal, ne. Se en tipičen primer je Casey Neistat, ki ga najbrž kar nekaj ljudi v tej dvorani spremlja. Njegov osnoven razlog je bil, da je hotel komunicirati svojo poslovno idejo in iz te komunikacije pač in tudi svojega filmskega hobija oziroma filmanja naredil neko, bom rekel, zgodbo, ki je šla čisto nekaj v drugo smer, ne. Ampak se zdaj spet vrača neki v te stare vode, ne, s tem svojim, ne vem, kam je točno že za en startup. Ja, ta video platforma. Tako da, kaj se vem, jaz mislim, da se morajo pač vsi startupi zavedati, da živijo v svetu, kjer se lahko dotaknejo vsadzga, tudi največjih influencerjev, da če sami znajo ustvarjati to vsebino ali pa povedati to svojo zgodbo s to strastjo, ki si jo prej omenil, se te strasti tudi drugi nalezajo, strast je nalezljiva reč, tako da tukaj vidim pač rešitev. Snemati, dokumentirati, kaj se počne, ne si misliti oziroma ne se ozirati na vse ostale, na mame, punce in tako naprej, in v glavnem biti glasen.
Ker v tem času te poplave, teh šumov, ne, je treba biti pogumen pa glasen. No. To se mi zdi, da je pač tisto osnovni moj nasvet. Za kaj več pa nisem pameten. Tako. Vsak mora svojo pot najti. Mogoče prek nekih vzornikov, jaz pravim, da včasih kompiranje kot konceptov, ne, pa jih nadgrajevanje ni nad slabega. Ne. Če imate kak dober business case, je včasih to dobra šablona, po kateri človek lahko nekaj naredi in ponovadi izboljša. Ne. Vse tako tudi pri dizajnu ponovadi pa podobnih stvareh. Jaz isto? V bistvu to, kar si izpostavil, še enkrat znano plus novo, formula ustvarjanja, ki ustvarja rezultate. In ustvarjati ambasadorje iz svojega brenda, oziroma ustvarjati ambasadorje svojega brenda, je zagotovo eno izmed najtežjih početij, ker zagotovo zahteva, ne vem, spreminjanje obnašanja določenih ljudi. V bistvu, če govorimo o strasti, moramo govoriti tudi o iskrenosti in v bistvu ti lahko danes hitro ločiš iskreno prizadevanje od kupljenega prizadevanja. Ne? In pač, če nekomu pošlješ za svojo strastjo, ki jo pač ti in tvoja ekipa premorete, ne? In se ga potem ta poloti, bo iskreno komuniciral. Ne? Če pa pač mislijo, da ga hočeš podkupiti z, ne vem, kokicami, ne? Bo pa rezultat lahko negativen. In v bistvu to sodobno medijsko okolje, ki je pač ne samo dvosmerno, ampak multismerno, omogoča veliko priložnosti, ampak hkrati tudi pasti. Ne? Zato se je pač lotevanje pač, kako bi rekel, ne učinkov, ampak optimizacije učinkov ali pa maksimizacije učinkov, neka strategija, ki je kar tak, no, težka. In v eni dobri knjigi, ki jo berem pravkar, How Things Become Popular, je v bistvu edina možna smer, da ti uspe, ne, da svojo stvar razviješ tak noro dobro daleč, da jo dejansko top svetovni influencerji pograbijo in jo pol pošerejo v svet. Ne. Tak zelo, zelo zahtevno je to postalo. In on od tam skozi fotka gleda. To je kreativnost. Sorry, glih sem videl fotoaparat. In zato se mi zdi, da vso prizadevanje, vso usmerjanje v neko izdelano strategijo mora obstajati, ampak mora pa obstajati tudi zavedanje, da to, da ti res rata na top nivoju, da pa to rabi v bistvu še vedno neke gatekeeperje, čeprav se pretvarjamo, da je sodobni medijski ekosistem se ravno te funkcije oziroma te stopnje prodora znebil v celoti. Ne? Da si ti sam svoj medij, da si ti sam svoj režiser, da si ti sam svoj kurator. V resnici pa še vedno, ne, kot v času Beatlov, je moral biti en menedžer, ki je bil nakonektan in ki je v bistvu zrihtal tisti gig oziroma jih je shajpal, ali pa kot so bili ostali prodajalci komadov radijem, ki so prišli do DJ-jev in jim plačali full casha, pa še dal malo koke zraven, da so vrteli tisti komad. Ne. In tudi pač tako kot se struktura znamčenja skozi pripovedovanje zgodbe ne spreminja, se tudi v bistvu ob vsej tej kreativnosti, ki jo sodobni svet premore, ta stopnja lobiranja ali pa ta stopnja loterije, no, še nekako ni spremenila v prid ustvarjalcem. Ampak spet, bodimo optimistični, ker pa do določenega nivoja se zagotovo da zelo hitro in zelo kakovostno prilesti, sploh, če imate še nekaj v glavi, da je vaša vizija zelo jasna, da se znate tudi zelo dobro prilagajati in predvsem, da nekako imate poslovni model dobro izdelan in da vam tudi pač to, kar ti govoriš, ne, ob 4 urah spanja, če si mislil 6 zjutraj, ne, do 2 zjutraj, ta strast nekako ne izpuhti. Ne. Tako da... Samo eno stvar tukaj, mogoče dodal, moram pa tega vzeti. Zdaj, v Sloveniji imamo ful eno veliko srečo, ne, ker so ti influencerji zelo še naturščki, ne. Namreč v svetu ne obstajajo influencerji, saj ne veliki, ne, ki ne bi bili producirani in menedžirani, tako da to je ena velika prednost slovenskega okolja. Tako da Sloveniji kar pogumno z influencerji, mislim, da se na take stvari zelo pozitivno
ni to tako podkupovanje, če dobijo zdaj tam pet različnih flavorjev teh kokic, da bi to razumeli narobe. Kar se pa globalne influencer scene tiče, je pa v bistvu to scena, ki izhaja iz produkcijskih obod hollywoodskih studijev, če zares. In to niso amaterji, no, tako po domač povedan, in so producirani, tam pravijo, da približno 93% youtuberjev je produced youtuberjev, kar pomeni, da to niso neki, sicer jim je ratalo v začetni fazi pride do tega, da so jih opazili pa pobrali, ne, in zdaj jih producira Walt Disney, ne, sej tudi PewDiePie in podobne, ne, zato je imel PewDiePie probleme, ko je bil pač, ko se je pojavil na Financial Timesu, pojavil video z izrezanimi kadri njegovih nacističnih izjav oziroma to in pač, ja, ni, on je Walt Disneyov child, čisto res. Zdaj samo na hitro. Mi se tukaj, naprimer prek socialnih omrežij se zdaj trudimo, v bistvu v svetu je tako, da influencer ti naredi nek must have za publiko, mi se pač tukaj v Sloveniji trudimo, da naredimo must try, zato ker pač so kokice in pač, ko poskusiš, boš vedel, zakaj je v bistvu to, da si želiš in pač nam kar pomaga, no. In to pač pošiljate pakete pa? V bistvu več ne, že gre samo od sebe, se pravi v bistvu nekdo pač vidi pri drugem in potem sam gre kupiti, pa sam da gor, zato ker hoče biti del tega, ne, mislim, ne rabimo pošiljati paketov, ne, samo od sebe je začelo. Koliko je pa televizija pomagala? V bistvu naša oddaja je komaj v nedeljo, tako da mi še nismo sploh bili predstavljeni, tako da je samo od sebe je začelo, no. Organsko. Zdaj, če bi si predstavljali, evo, da bi mi štirje začeli neki startup. Kje bi zdaj začeli? Evo, kak bi postavili, rečemo, da smo včeraj dobili neko super idejo, imamo nekega hackerja v zadju, ki že ima napol neki prototip s hackom, ker ga zdaj čez noč hackal. Kak bi zdaj začeli postaviti neko blagovno znamko? Mislim, začeli bi tako, da bi jaz dal odpoved. Pa bi šel fajn domov kot roku, pa k ženi. V teči službi si mislil. Ne, v startupu. Glej, blagovno, mislim, malo sem že prej omenil, no, mislim, da se začne z zelo bazičnimi vprašanji. In tu se zgodi veliko težkih zgodb startupovskih, ne, ko se pač sedem v taksi in mi, stari, da bi ti pokomentiral nekaj in mi pol kaže nekaj, v kar je vrgel družinske prihranke in nima smisla, ne. In v bistvu, kar jaz vem že iz časov, ko sem bil mladi kreativec pred 20 leti, ne, je, da ta žar, ko dobiš neko idejo, je tako močan in tako prevzame, ali pa ko berem, ne vem, prošnje ali pa ne prošnje, ko mi folk piše na, ne vem, Messenger, stari, smo tako dobre ideje, daj, moramo nujno na kavo, zmešalo se ti bo, ne. In razumem, kaj, ne, ko pač se nekaj spomni, je, ne, stari pregovor v oglaševanju je kill your babies, ne, spravi, znebi se slabih idej. In to je v bistvu prvo, kar moraš narediti, zato ker, ne, zdaj smo bili na Čiku, ne, pa na par špricarjih, stari, kako dobre ideje za startup imamo, dajmo, koliko imaš ti cash na račun, koliko imaš ti, da je vržemo skupaj in naredimo, ne. In pol čez pol leta ugotovimo, da se nismo izprašali pravočasno in si nismo zastavili ključnih vprašanj. Ali to potrebujemo, ali nas to drajva, ali bo to delovalo, ali ima to smisel, ali bo človeštvo kaj od tega imelo, in šele potem greš v to. In v bistvu si v žaru neke ideje ljudje ne izprašajo v bistvu osnovnih nekih, ne samo občutij, ampak ne si ne ustvarijo platforme za nekaj, kar sledi potem, in tisto je poslovni načrt, ne. In tu se pač zgodi ta hardcore prepad in neuspešnost večine teh zgodb. Zaradi tega zgodnjega entuziazma, ki vodi v skrajno razočaranje. Tako da vedno si zastavite na zdravje, bless you, osnovna vprašanja, no, ali pa preiščite, pa ukvarjate se, ne vem, frende izprašate, ali bi ti to imel, etc., ali pa ne frende, ali pa tisti, ki niso čustveno vpleteni in vas nočejo prizadeti in vam povejo v faco,
ne, no fucking way, da bi to imel. In šele potem z majhnimi koraki v bistvu gradiš nekaj. Ne? Razen, če nimaš že tako kot mi ful izkušenj, pa veš, da bo ful dobro in let's do it. Ne? Se na to sem apeliral. No, ampak zdaj, če bi, na primer, čisto tako, evo, da bi, tu je dosti startupov, v bistvu, ki že imajo nekako potrjeno to, evo, da je nek produkt, da je začel, v bistvu, da so že naredili mogoče neke prve prodaje, ne, z nekimi testnimi kupci. Kako bi se zdaj, evo, na kak način naj gradijo, iz česa naj izhajajo ta zgodba njihova, ki jo bodo naprej pač prodajali? Ja, ne vem. Jaz sem iz čist drugega področja. Jaz sem iz celine, ki se je odcepila, tako kot se je včasih Južna Amerika od severne in pluje nekam v pozabo. In pač to nam je vse bolj jasno. In pač bomo tam en kontinent, kjer bomo s časoma zmrznili, če se ne bomo znali adaptirati. In zdi se mi, da pač ta, ne vem, brutalna maksima Silicijeve doline, ne, innovate or die, ne, da v bistvu je po eni strani resnična, po drugi strani pa, ok, da se priključim nazaj k matični celini, vseeno rabi še eno parafrazo, ne, renovate or die, ne, ker, kot sem prej razlagal, je v bistvu tudi druga maksima, ki govori o stvarih, ki so uspešne, ne, po tem principu Maja, most advanced yet acceptable, ne, in to je tudi treba imeti v glavi, ne. Preveč pionirske stvari vseeno v končni fazi pristanejo v neki ropotarnici, ne. Folk mora imeti občutek tega, da jim je nekaj znano, da jim je nekaj blizu, da so nekje že to Odpirati trg je v bistvu najtežje, ne. Ja, točno to. Pač ljudem neko potrebo, ki jo v bistvu nimajo, pa jim vzbuditi to potrebo z nekim produktom. Ja, se pravi, znano plus novo, ok, pa če boš zdaj spet ponovil vprašanje, ok, oni že to imajo, vse narejeno, kaj naj naredijo. Jaz mislim, da ima zagonski ekosistem tak močno vzpostavljen model, se pravi, nekih platform, kjer so v bistvu že te ideje, ne, oglasi sami zase. In to je v bistvu zaobšlo v moj svet, ne, kjer smo bile agencije tiste, ki smo ustvarile marketinško potrebo po tej neki ideji ali pa simbolni vrednosti izdelka, ker pač oni praški med sabo so si podobni, telefoni so si med sabo podobni. In v bistvu smo bili mi tisti, ki smo ustvarili to razliko z nekimi čustvi, z nekimi pripovedmi, ki so bile v bistvu nekako outsourcane, ne. In zdaj je to v bistvu vse integrirano, ker kot je povedal Uroš, je to ta strast, ljudi zanima, a je to zdravo, kokice niso lih v domeni zdravega, ne, ampak ok, verjamem pa, da jih zanima, če je slovensko, če je narejeno s strastjo in če, ne vem, boš ti dal na eni točki svoje podočnjake gor, pa ne, da jih zdaj imaš ful velike, oprosti, in bodo dokazovali, glej, narejeno s strastjo od 6 do 2 zjutraj, bo se pač folku zmešalo, ker točno to hočejo in pričakujejo. In moja vloga je tu zero. Nič, sam rečem, great job, zato ker je vse mimo nas. Ali se renoviramo v tem smislu, da se bomo uspeli vpeti nazaj v to novo celino, v startup svet, ampak smo preobremenjeni z tem, da še vedno smo prisesani na nek denar ali pa na poslovni model podjetij, od katerih smo pač odvisni. Ker mi nočemo odpustiti 100 ljudi, ne bomo tvegali sodelovanja z firmami, ki imajo pač zastarele poslovne modele, ki funkcionirajo na četrtletjih, kjer morajo menedžerji izkazovati 10% organsko rast. In smo ujeti v ta nek začarani krog in nimamo časa dolgoročno razvijati dobrih idej z vašim ekosistemom, ki bi nam pomenile ta kakovosten ali pa kvantni preskok v nekaj novega, v nekaj boljšega. In to je v bistvu lose-lose situacija, ne. Tako da mislim, da bojo tu mogle pa agencije, pa tudi klasični naročniki, ki zdaj spet funkcionirajo tako, ok, neki start-uperi ful rasturijo z nekim modelom in kdo pride mimo? Dinozaver, Google, Facebook pokupi in si v bistvu s tem malo ta disruption, ki bi jih lahko pretresel, ne, si naredi neko varnost spet. In spet funkcioniramo po starem modelu. Tako da, ko bo res prišlo do tipping pointa, ko bo ta nov model začel preraščati v neko močnejšo stvar, se bodo spet to odluščenje starih industrij zgodilo. Do takrat pa you're doing a great job. Sam to lahko rečem.
če bi mi delali, mogoče samo skočil, ne, zdaj startup, bi se jaz prvo vprašal, a je ta startup temu tisočletju. A je v stiku z tem, kar se bo v prihodnosti dogajalo, z industrijskim razvojem, z umetno inteligenco, z vsem, kar se bo zgodilo. Namreč, če poslovni model temelji, če bi še deloval v prejšnjem tisočletju, zdaj na prihodnosti ne bo deloval. To sem skoraj 1000%. Stvari se bo drastično spremenili. Jaz mislim, da z izjemo kreativnih poklicev bo 70% vseh poklicev v naslednjih 10 do 15 letih praktično izumrlo. Naslednje leto bomo lahko si montirali biometričen čip, ki bo spremljal 17 funkcij, ki bo prepričeval ne vem kaj vse. Google Translate med svetovne jezike danes prevaja v bistvu praktično brez napak. Lansko leto novembra so vključili algoritem, ki se uči in iz angleščine v nemščino prevaja praktično tudi nemške smešne pregovore, logične ameriške pregovore, sopomenske in tako naprej. Tako da zadeve se učijo in grejo naprej. In če pogledamo, kako je z avtonomnimi vozili, jaz sem se s Teslo uspel voziti po Goriških brdih, ker sem prej Kras omenjala, a Tesla je vozila. Tako da to so stvari, ki se, in ko bo enkrat avto sam vozil, ne boš več rabil inštruktorja za avtošolo, ne boš več rabil šoferja. Walmart v Ameriki zaposluje robote, to je sicer malo karikirano povedano, ampak tisti, ki štejejo, koliko izdelkov je še na policah in popisujejo, če so cene pravilne, so roboti. Tako da vse industrije posega v bistvu. Jaz sem že to neverjetno, da jaz nisem šel recimo zdaj zobozdravniku, ampak sem šel pač zobe res konkretno slikati in zobozdravnik mi zdaj povedal točno kaj me čaka v naslednjem letu in pol. Tako da tehnologije gre res ful naprej, ful bolj so dostopne določene stvari in če vaša poslovna ideja ni v stiku s temi spremembami, je zelo težka. Kokice bomo vedno jedeli. To je ena stvar. Pa sem pa že hodil ful eni stvari, ampak je bilo toliko je bilo za razmišljati, ko si govoril, da sem spuhtele. Zdaj v bistvu v teh hitrih spremembah, v tem hitrem svetu, z digitalizacijo, s tehnološkimi napredki še ene veje zmeraj ostajajo, in sicer hrana, smrt, zdravje, luksus, to še zmeraj ostaja. In če na primer samo tukaj narediš eno optimizacijo, neko spremembo, ki povezuje nov svet pa star svet, oziroma narediš en preskok v tem, lahko ti delaš startup, ne rabiš iti čisto z nule nekam, lahko samo vidiš rešitev tukaj vmes in povežeš dva sveta in ti lahko uspe enako kot nekomu, ki je naredil Google. 2004 sem samo da meno, veš, črne kokice, za ko kokneš. Prej si govoril o preveč revolucionarnih idejah. To treba paziti, tako kot si rekel, potreba trga. Kakšno idejo, v katerem trenutku je trg sposobno sprejeti ali pa sploh razumeti, da rab to stvar. Meni se, ko si rekel, da so smrtne, da je ena tista točka, ki bo, jaz sem imel 2004 idejo narediti spletno pokopališče. In sem press release poslal za to, da bi testiral, kakšen bo odziv, in sem jo potem zvala 202 klicali in smo imeli živo intervju in tako naprej. In potem seveda začel tudi, so se začele rojevati ideje o tem virtualnem prežiganju svečke. Ampak ja, bila je ful morbidna ideja, tako da preveč morbidna za moj karakter. Uroš, kak ste si pa vi v bistvu v firmi zastavili neke vrednote, vašo vizijo firme, pa v bistvu tudi neki karakter, ki je pač ta Pokica? Ja, zdaj sama Pokica, sama po sebi je nekaj novega že na pogled. Se pravi, jaz sem malo drugače vprašanje odgovoril zaradi tega, ker se mi pač zdi primerno, da pač sam izdelek, ko ga daš ti na polico, predstavlja že samo podjetje. In naš izdelek, če pogledamo vrečko, so zadaj razstavljene. Naprimer imamo mi prozorno vrečko in imamo samostoječo vrečko. Se pravi, je popolnoma drugačna od vseh ostalih vrečk police. Pol še ima naprimer to samostoječa prednost. Naprimer, tukaj imamo Jana pa Aljošo, ki sta poznane osebe, ampak
Če se jaz vstanem, vsi gledajo mene. Ne? In jo takoj otišam, jo več ni. In isto je naša vrečka. Naša vrečka med vsemi znamkami, ki jih vsi poznate, na policiji edina stoji. Vse ostane kokice ležijo, vsi čipsi ležijo, nišče jih vidi, mi stojimo. In to je na primer en tak drugačen pogled na samo tržišče. Ne rabiš ti vlagati toliko v marketing, ampak lahko narediš prepoznavnost kar na same police. In to je z razvojem produkta. Ja, z razvojem produkta. In na ta način bi mi radi predstavljali svoje podjetje. Se pravi, da imamo vedno korak pred ostalimi že na pogled, ker z okusom smo že. Ne? In vsak je pač poskusil, verjetno vas je, upam, da vas je bilo kar nekaj, je pač videl, da naše kokice zahrustajo, tega nismo poznali, zahrustajo tudi slane, kar nikjer ne poznajo, niti v tujini ne. In pač na tem gradimo. In upam, da bomo lahko to še naprej nadgrajevali, ker po moje se bo hitro kdo pojavil, ko bo poskušal kaj takšnega narediti. Pa bo spet, da ne zahrustajo. To je spet pa isti wave, o Ja. katerem smo govorili. Ne? Ja, ok. Če gremo nazaj čisto na neke take zgodbe, pa mogoče nismo temu posvetili dovolj pozornosti. Kaj so kriteriji dobrih zgodb? V bistvu so že od Aristotela naprej kar dobro postavljeni ti temelji dramskega trikotnika in veljajo. Kaj je ta dramski trikotnik, mogoče ne vejo vsi? Se misliš, da jaz vem, ali kaj? Ne, mislim, pač tako so narejeni, ne vem, hollywoodski scenariji, tako so narejeni, v bistvu ne vem, ko grejo producenti brati scenarije, vedno obrnejo na, ne vem, stran 13, kjer mora biti noter the hook, trnek, ne? In isto pač, ko razmišljaš, mora biti uvod, ne? Mora biti v bistvu, mora se nekaj zgoditi, ne? Nek trnek, ki te ujame. In mora biti v bistvu konflikt. Jaz pravim, da dobre zgodbe brez konflikta ni. In to je v bistvu znamenit rek tudi cut to the chase, ne? Se pravi prevrti do akcije. Akcija mora biti, ker ne vem, to, kar sem razlagal na predavanju, je oglasni blok eno najbolj intenzivnih informacijskih okolij in tam moraš ustvariti stvari, ki dejansko delujejo po dramskem trikotniku in imajo konflikt in imajo vrh in pol imajo razplet, ki te v bistvu vodi do nečesa, kar je recimo temu praktična brand katarza, ne? Ali da te nasmeje, ali da te razvili, ali da te razpizdi. Tudi če je boljše, da je tako slabo, da te razpizdi, ker imaš pol vsaj čustveni odnos do tega. Najhujše je, da bljak, ne? In ponavadi so to stvari, ki so linearne, ki pač nimajo... Praviš diplomatske. Ja, in pripovedovanje zgodbe konsistentno skozi čas se sešteje v blagovna znamka, no? In tako enostavno je v bistvu to. To pripovedovanje zgodbe skozi čas se sešteje v blagovno znamko. Je tu kakšna časovna komponenta, ne vem, to čisto tako? Pa se izgledaš brihten, mislim. Ne, hecam se. Seveda, kontinuirano pripovedovanje zgodbe, ne, je v bistvu pomembno orodje za ustvarjanje blagovne znamke. Ni edino, zagotovo je mogoče narediti blagovno znamko, ki nima veze s pripovedovanjem zgodbe, ne. Če pogledamo Apple na čisto marketinškem nivoju, ne, je to zanimiv primer, ker oni so v bistvu marketing obrnili popolnoma na glavo, ne. Oni so to klasično kreativnost, ki je bila prej v domeni oglaševalskih agencij, ne, ko bi mogli zdaj narediti neke oglase, v bistvu pripojili to vso kreativnost v svoj research and development. Se pravi, da so razvili najboljše možne izdelke, ki so izgledali najboljše možno in so imeli najboljšo možno uporabniško izkušnjo, ne. In potem so to kreativnost dovajali skozi vse ostale poslovne dimenzije. Se pravi, v distribuciji, če pogledamo distribucijo, so naredili iTunes, ne, ki je lastnoročno pokopal klasično glasbeno industrijo, ne. In dobro, da zdaj ne razlagam pregloboko. Skratka, to je zelo neklasično in nima v bistvu nobene veze s pripovedovanjem zgodbe. Ampak kako v bistvu Apple pripoveduje svojo zgodbo? Za Steve Jobsom. To je klasična herojska zgodba, ki je v bistvu zgrajena po absolutnem dramskem trikotniku, vsa Aristotelova pravila da skozi in je v bistvu še vedno tako potenten napajalnik tega brenda, da lahko ta brand utaji 250 milijard evrov davkov in so še vedno fucking vrste pred trgovinami, ker hočejo vsi imeti
kitajski ekran. Ne. Zdaj namerno karikiram stvari, zato da povem, kakšni sakeri smo za zgodbe. Ne. In to je v bistvu ena največjih zgodb. Ljudje so množično jokali za Stevom Jobsom, pa sploh niso vedeli, kdo ta človek je. Pojma niso imeli so pa v glavi ta mit, to veličastno, herojsko zgodbo tega ustanovitelja, ki je v bistvu to zgodbo v ta logotip prenesel tako noro, spektakularno, da je to vredno milijarde denarja. Ne. 6 bitcoinov. Je pa ena zdaj za Aljoša en izziv, ne? Še večji, to je pa ful večji izziv, ne? Tesla kot brand, pa zgodbo, ki jo ne prepoveduje, če zares, ali pa prepoveduje samo ena oseba. Načeloma oni so tipične antiteze, da pravzaprav oglaševanje ne rabijo, ga ne investirajo, v bistvu nič ne počnejo, še videa ne naredijo predstavitve, ali imajo neke press evente, ampak ja, oni so šli, pri tem, ker recimo Apple je gradil zgodbo, ne? Apple je imel vse čist drugo zgodbo, tukaj ta zgodba zelo simplificirana ali pa vlupljena v to, kar v tem času obstaja, se mi zdi. Mislim, gradi isto na tej absolutni, totalitarni, karizmatični pojavi pač Muska. Elona Muska, ki je pač mogoče malo manj psihopatski od Steva Jobsa. Pa dobro, sej pač priznajmo si, da je imel vse sociopatske značilnosti in je to tudi ključ do takega neverjetnega uspeha. In pač zagotovo Elon Musk ali pa Jeff Bezos ali pa vsi ostali velikani, ki so zdaj ostali, niso nekdo, ki bi šel kopirati nekaj, kar je že bilo narejeno. Ne? Zdaj pa se vrnimo nazaj k temu. Oni pa delajo znano plus novo. Ne? Se pravi, ta totalitarna, karizmatična figura velikega vodje, če pač napačno rigne, padejo delnice na borzi tako, ali pa stopi na napačno stran ceste, ne, da je to noro. Ne. Je pa nadgrajena z, ne vem, en hoče na Mars, ne, kolonizacija drugega planeta. Ne. On se je izpraševal in je postavil, kaj hočem doseči, kako lahko pomagam človeštvu. Cool, na Mars jih bom peljal, ker vse to ne zgleda lih dober, ne, ker bomo uporabili vse resurse, uničili bomo cel planet, evo me, gremo na Mars. Ne. In v bistvu isti nek marketinški model, ki ima pač te predpostavke, ampak jaz zdaj ne govorim, da oni doma razmišljajo cel life, kako bom jaz zdaj nadmudril Jobsa, etc. To so pač ekstremno nore, genialne osebnosti, ki, mislim, imajo vizijo postavljeno tako nekam daleč, da je tako pionirska, ne, da pa pazi, ne, pionirski del, dajmo kolonizirati Mars, napaja. Jaz vozim Teslo, ki se sam vozi in to bo prvi brand na Marsu, s katerim se bojo ljudje lahko vozili. Ne? In to je moč tega sodobnega brandinga in pač Elon Musk ne rabi televizijskega oglasa. No way. Zdaj smo pa pri startupih. Vse ta zgodba je ista, ne? Samo od druge dimenzije prenešena. No? To, kar sem jaz hotel prej povedati, je, da lahko startupi svojo osebnostjo, ne, pa pustimo, tudi Tesla je startup, ne, na nek način, svojo osebnostjo, pa svojo močno karizmatičnostjo, pa z neko vizionarkostjo pripeljejo te ideje nekam, no, zato sem mogoče to poskusil, to povezavo najdeti. Zdaj pri Tesli, na primer, še je mogoče to, da zdaj nekega, bi rekel, da daš ti 100.000 evrov za avto, si lahko privoščijo tako tisti samo na trgu, ki ime itak vseeno, če avto troši 5 litrov, 1 liter ali 100 litrov. Ne? V bistvu kupijo zaradi tega, ker so naveličani starega. Kupiš nov iPhone za Jurja 400, čeprav je 8-ka ista, 7-ka ista, ker si pač naveličan, nekaj izkušnje, rad bi nekaj več, nekaj novega. In tudi na to drugačnost, na to karto igrajo pri Tesli. Ne? Apple, na primer, je bil vseeno, saj so inovatorji, ampak Apple je vseeno naredil nekaj v začetku, ko smo se mi s tem poistovetili. Ok, zdaj bomo šli v bistvu iz Marsa nazaj v kiblo sem, če ima kdo kako vprašanje, lahko zdaj vpraša, pa kar pogumno.
Mene zanima, kje je v vsem tem človek, ne? Isto tista zadnja ideja, ki je bila, da je pač ideja kot taka uspešna samo vkolikor smo mi nekako v smeri te digitalizacije, industrializacije, ne? Ma čisto nasplošno, kdo ima kako idejo. Ja, v bistvu, kako je Jan dobro povedal, vstopamo v obdobje, ne vem, mikrokarier in neke splošne, ne vem, vznemirljive dobe, kaj bomo kot ljudje počeli, kaj bo naša funkcija, bomo res skrajni potrošniki, da nam bodo dobavljali roboti surovine, ki jih bomo konzumirali, ali bomo v bistvu postali pol roboti in tako dalje. Ampak jaz mislim, da bo ideja pač človeka kot nekega osnovnega bitja, ki se rad druži, sobiva, soustvarja, ostala in preživela, ker tega nobena umetna inteligenca ali pa noben algoritem ne bo znal v celoti nadomestiti. Zato, ker če pogledamo to kot v bistvu nek lakmusov papir na področju lokalno, globalno, ne, v bistvu nobena globalna kampanja ne zadane nekega čustvenega spektra, pa če je še tako dobro prirejena ali prilagojena, kot jo ima lahko dobra kampanja z lokalnimi ustvarjalci ali pa z lokalnimi pisci ali pa z, ne vem, neko idejo, ki je lahko povsem poslovna in črpa iz lokalnega okolja. Ne? To si v bistvu ti že lepo nagovoril. Tako da jaz mislim, da bo kljub tej strašni totalitarizaciji ali pa tej monokulturi parih brandov, ki zgleda, da bojo res v celoti prevzele svet, ne? Da bo ta naš osnovni refleks, da pa imamo neko identiteto, ne vem, da smo, ok, jaz sem Prekmurec, vi ste Štajerci, da smo skupaj Slovenci, pa da imamo dober slovenski medij, pa da imamo dobre slovenska podjetja, da bo v bistvu tako močna, da bo to nekako žvrgolelo in bo vibrant in da tudi, če se bojo morali naši zanamci preseliti na Mars, da bodo te identitete prisotne, no? Tako da ne bomo samo hodeče denarnice za pač kakršnokoli idejo, si bo 5 veleumov karizmatičnih izmislilo in nam jih porinilo na nakupovalne police, ne? Na telefonih seveda ali pa kje drugje, ampak da se bo to obrnilo v prid klasični človeški kreativnosti, ker naš gon za novim je zelo močan, zelo prisoten, to, kar si govoril, ne, nove stvari nas zanimajo, ker se pač naveličamo, tako smo narejeni. Ampak je pa ta gon za samo izražanje v bistvu tudi tako pomemben, da se ne bomo pustili, da nam pač roboti jebejo materno. Zdaj, jaz ful vidim pozitivno prihodnost, jaz sem ful futurist. Jaz mislim, da bomo v roku 10-15 let bomo rešili problem energije, tako ali pa drugače. Z neko fuzijo bo CERN bo nekaj prav zaleteli in se jim bo posvetili. S tem bomo rešili v bistvu glavno vprašanje, zaradi katerega so načeloma vojne in vse ostalo. Tako da jaz ful pozitivno gledam. Jaz mislim, da bo ostala kreativnost, ki jo umetna inteligenca na nek način ne bo mogla nadomestiti in da bomo imeli veliko časa zase, univerzalen dohodek in še kaj drugega. Tako da jaz vidim to ful pozitivno, tako da, kje bo človek, ne? Tako, hipijada bo, ne bo nam veliko treba, ful bomo razmišljali, spet bomo tako antični Grči, veliko bomo jedli, ja. Tako da ja, bo. Jaz mislim, da isto, kot si povedal, verjetno se bomo tudi naveličali te digitalizacije pa napredka v določeni meri, pa bomo znali izkoristiti čas za en drugega, za v bistvu bomo stremeli k temu, kot je bilo včasih, da imaš v bistvu res prosti čas zase, za svoje in ne samo za ekrane. Še kako vprašanje? Ok, če ni vprašanj, te se selimo za šank. Predvidevam, da bo tam še diskusija se bolj razplementela. No, se vemo, kaj mislim. Tako da, ja, hvala, da ste bili danes z nami, zahvaljujem se tudi mojim gostom, pa se vidimo, v bistvu naslednji teden imamo delavnico meta,
kjer bomo Matt Mayfielda, kjer bomo govorili v bistvu o produktih in kako se izogniti velikim napakam, ki jih lahko delate s produkti. Tako da tisto bo zelo zanimiva delavnica, vabljeni še tja. Hvala.